Na Gorenjskem je vedno večja brezposelnost mladih z dokončano srednjo, višjo in visoko izobrazbo, ki kljub izobrazbi težko najdejo zaposlitev. Po podatkih Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje iz leta 2006 na Gorenjskem je bilo brezposelnih 864 mladih do 35 let s peto stopnjo strokovne izobrazbe, 50 mladih do 35 let s šesto stopnjo izobrazbe, 241 mladih do 35 let s sedmo stopnjo izobrazbe. To je bil razlog, da se je v regiji v okviru Evropske unije pobude skupnosti EQUAL oblikovalo razvojno partnerstvo MLAB, laboratorij za mlade, v katerega je vključenih 24 institucij in različna podjetja. Projekt MLAB smo začeli izvajati že v letu 2004 in se je zbralo 24 partnerjev iz vse gorenjske regije. Takrat smo identificirali pač problem brezposelnosti mladih. Na katerem območju deluje MLAB? MLAB se izvaja za celo Gorenjsko. Mi smo povabili podjetja iz cele Gorenjske, da sodelujejo v tem projektu in tudi mlade, ne, brezposelne mlade iz Gorenjske. In smo potem vzpostavili različne informativne točke po knjižnicah, teh klubih za mlade, kjer se pač mladi srečujejo, tam so dobili lahko osnovne informacije. In potem so tri MLAB središča, eno je tukaj v Kranju na CIPSu, eno je v Škofji Loki na razvojni agenciji SORA, eno je pa na Jesenicah na Ljudski univerzi. Kdo se pa lahko vključi v ta program? Ja, v program se lahko vključijo mladi z končano najmanj srednješolsko izobrazbo, ki so stari 19+, mi smo takrat rekli do 35. leta starosti, zato ker smo pustili odprte tudi za tiste, ki so dokončali magisterski ali pa doktorski študij. Mladi so pač tisti, ki so brezposelni, ne, na črnem trgu dela ali podzaposleni, s posebno pozornostjo na mladih mamicah. Ti, ki pač težje najdejo zaposlitev in ki imajo neko izobrazbo, ki v bistvu podjetja v prvi vrsti ne potrebujejo, ne? Temu rečemo suficitarni poklici, tako da tem je prvotno namenjen projekt. Koliko udeležencev že imate? Ali so podjetja zainteresirana? Ja, v projekt se je tekom lanskega leta vključilo čez 80 mladih. Nekaterim smo lahko ponudili usposabljanje na delovnem mestu, nekaterim smo ponudili določena izobraževanja, ker smo tudi organizirali izobraževanje za podjetništvo, 5-dnevno oziroma 6-dnevno delavnico, potem usposabljanje za upravljanje z evropskimi projekti, različna druga specialistična usposabljanja. V projekt smo vabili tudi podjetja, v bistvu je bil skozi odprt poziv za podjetja, da pristopijo v program. Veste, kakšno vlogo je infotočke? Infotočka je kraj, kamor pridajo mladi iskalci zaposlitve po dodatne informacije o možnostih zaposlovanja. Ne samo v podjetjih, ampak tudi po drugih načinih zaposlovanja, kot je naprimer samo zaposlitev. Kako poteka intervju? Sam intervju oziroma pogovor poteka zelo na neformalni ravni, kot sem že rekla. Mi skušamo s kandidatom vzpostaviti predvsem stik, da se nam odpre, da nam zaupa svoja pričakovanja, svoje interese in želje, ter na podlagi tega mu potem lahko mi pomagamo. S kakšnimi težavami se srečajo pri intervjujih? Ljudje smo si pač različni, vsak človek je zgodba zase. Nekateri kandidati so zelo komunikativni, odprti, pripravljeni za sprejemanje novih idej, nasvetov, drugi pa pač nekoliko manj.
prišli do sodelovanja s projektom MLAB? MLAB. Za MLAB sem zvedla preko, bom rekla, interneta oziroma dobila sem ponudbo, tako da sem jo prebrala, potem smo se pa, ker smo pa iskali kader, to se pravi eno mlado inženirko, kar je bilo tudi tam navedeno, da je to namenjen za mlade, po študiju, sem se obrnila na najbližji, na MLAB v Kranju, tako kot je bilo na gospo Heleno, potem je pa še ona podrobnosti obrazložila, kaj, kako poteka prijava in smo šli pol v postopek. Kakšna je bila pa vaša vloga pri tem? Jaz sem bila v bistvu bolj koordinator, ker sem pač za kadr zadolžena in to se pravi začetek postopka, prijave, izpolnjevanja vseh zahtevanih dokumentov, ki so jih rabili, dogovarjanj in tudi z našo kandidatko Rozmanovo v končni fazi, potem je pa stvar stekla naprej. Koliko časa že delate v Gorenjski kotlinici? Desetmo leto. Kako uskladite svojo vlogo mentorice z drugimi svojimi obveznostmi? Ja, kar zelo težko, premalo časa posvečamo mentorstvu in premalo se ukvarjamo z deležnikom. No, mislim, da bi bilo pametno. Pač. Koliko časa potrebuje nov delavec, da začne samostojno delati? Ja, za to konkretno delo najmanj eno leto. Ali ta vloga tudi da nekaj mentorju ali samo udeležencu? Vsekakor da nekaj tudi mentorju, damo neko spoznavanje ljudi. Kje si izvedla za program MLAB? Zdaj točen, kje sem izvedla, ne vem, to sem slišala od znanca, potem konkretno pozanimala sem se po tem sama. Koliko časa si iskala službo, preden si se vključila v MLAB? Iskala sem službo v bistvu že več kot eno leto, kako predvsem standardno pisanje prošen, malo sem se pozanimala pri znancih, sorodnikih, če pač kakšen ve za kaj, kar bi mi ustrezal, to je pa tudi to ne. Kako ti je pomagal MLAB? Ja, predvsem to, da pač so mi dali na razpolago, naprimer, udeležbo seminarja, bili so mi na voljo, če me je kaj zanimal, potem pa sem v bistvu tudi prek MLAB-a dobila zaposlitev tukaj v Gorenjski predilnici. Kakšne naloge in odgovornosti imaš v podjetju? Moja naloga je receptiranje s pomočjo spektrofotometra, priprava materiala, priprava barv za receptiranje, potem izbarvanje teh receptur najprej v laboratoriju in potem priprava teh receptur za proizvodnjo, kontrola kvalitete preje, pletiva, barvnih tonov. Kako ti je pomagala tvoja mentorica? Od začetku je predvsem v bistvu moralna opora. Ne? Prideš popolnoma tuje okolje, tuji ljudje, na njo se lahko zaneseš, potem pa v bistvu tudi svojo strokovnost jo upeljete v delo, ti je na voljo, če te kaj zanima, ti pomaga. Kaj vam nudi program MLAB? Program MLAB nam nudi določena finančna sredstva, ki jih kasneje ob izbranem kandidatu lahko koristno porabimo za izobraževanje teh kandidatov, torej zaposlenih, in za lažje uvajanje v delovne naloge. Kako ste izbrali svojo novo udeleženko? Izbor sam je pa dejansko potekal glede na naše zahteve in zahteve delovnega mesta. Tako da izbrana kandidatka je bila izbrana tudi zaradi svojih predhodnih izkušenj, ki si jih je nabrala preko študentskega servisa. Zakaj radi zaposlujete mlade? To je moja strateška odločitev in dejansko mladi ljudje nosijo nek naboj, ki ga večina starejših podjetnikov niti ne razume, niti ga ne zazna. Kajti mladi ljudje so lahko rečem, naša bodočnost. Ali lahko poješ nekaj v svojem delu v podjetju? Jaz sem tukaj v računovodsko-finančnem oddelku. Prvotna moja naloga je izstavljanje računov, pa še pride zelo veliko drugih administrativnih del, od komunikacij s strankami,
do komercialnega direktorja, kadrovske službe, vsega pomalo. Kakšna je vloga mentorice? Moj mentor je bila računovodkinja gospa Irena Hribar. Moja mentorica mi je pomagala pri določenih nalogah, kjer se je zataknil in mi je tako pomagala pri do samostojnega dela v podjetju. Koliko časa si iskala službo pred vključitvijo v EMLA? Po zaključku študija, po diplomi, sem 2 leti, da sem dobila redno službo. Kako je bilo za izobraževanje? Ja, tukaj prek EMLAB-a sem bila deležna tudi nekaterih izobraževanj. To je bilo izobraževanje iz, pa je upravljen izpit iz upravnega postopka, potem izobraževanje iz računalniškega tečaja in pa tudi trodnevna delavnica upravljanje z evropskimi projekti. Zanima me, na kakšen način pomagate udeležencu pri vključitvi na delovno mesto. Ja, najprej seveda udeleženca je potrebno najprej izbrati in pridobiti. Potem, ko imamo pa kandidatka, ta ali kandidatko izbrano, pa seveda skupaj pripravimo program pripravništva, določimo medsebojne obveznosti s pogodbo o zaposlitvi za določen čas ali za drugo obliko, potem pa seveda v okviru programa pripravništva določimo tiste naloge, ki jih bo pač pripravnik ali pripravnica izvajal in za katere se bo usposabljal za nadaljnje svoje delo v okviru naše firme. Na kaj mora biti udeleženec pripravljen, ko išče delovno mesto? Predvsem mora biti fleksibilen in mora pač ne more upoštevati samo svoje želje po eni idealni zaposlitvi, ampak mora upoštevati predvsem možnosti in potrebe tudi delodajalca. Zakaj so potrebno dodatno izobraževanje? Znano je, da pač naš šolski sistem daje sorazmerno dobro teoretično podlago za delo, daje pa premalo izkušenj, pa se pač ne more usmirjati na potrebe posameznega delovnega mesta. In ravno zato, da se pač s tem programom prilagodimo potrebom specifičnega delovnega mesta, je potrebno to dodatno usposabljanje. Mladi so v okviru EMLAB-a odprli lastna podjetja. Za samo zaposlitev so se odločili 3 kandidati. Kje si se seznanil s programom EMLAB? S programom EMLAB sem se seznanil na izobraževanju, ki so ga organizirale razvojne agencije Gorenjske in pa EMLAB. Namenjen je bil mladim, ki jih zanima odprtje lastnega podjetja. Kdaj si začel in kako ti gre? Začel sem septembra lani. Gre super. S čim se ukvarjaš? Popolna storitev za podjetje, od pisarniškega materiala do administracije, servisa, tehnične opreme. Zakaj si odprl SP? Glavni razlog je bil, da lahko prilagodim svoj čas po svojih željah. Hvala za pogovor. Hvala. Kakšna je prihodnost EMLAB-a? Ja, zdaj s pilotnim izvajanjem projekta smo zaključili, tako da se trudimo, da bi ga vključilo določene, da bi našli nek način nadaljevanja tega projekta. Zdaj v taki obliki, kot je trenutno, verjetno ne bo obstal, ampak bomo skušali pač vse narediti za to, da bi se v določeni obliki vseeno lahko izvajal tudi v nadaljevanju.